Letošnji 1. maj je spet potrdil, kako neprijazna in negotova je borba za ljubi kruhek. Svet pravičnih razmerij, ki si ga večina ljudi želi, se izmika. Povzetek minulih dogajanj v regiji začenjamo s proslavo delovskega praznika na Lisci. Proslavljanje 1. maja na Lisci ima več kot 80-letno tradicijo. Letošnje sporočilo sindikata je bilo Skupaj delamo, skupaj praznujemo. Meglen deževni dan pa jo je organizatorjem prireditve dobro zagodel, saj se ni zbralo niti 200 obiskovalcev. Pripešačili in pripeljali so se najbolj vztrajni častivci tradicije, ki na delovski praznik ne morejo brez Lisce in tisti, ki so prvič proslavljali. Bila sem že kot otrok z osnovno šolo na pohodu, drugač pa prvič tako, da smo prišli malo proslaviti, no. Ampak mi je všeč tudi kole v takem vremenu. Čeprav se je nekdaj uravnoteženi svet dela in kapitala spremenil v škodo delovstva, mladi stavijo na optimizem. Meni se zdi, da še zmeri, no, praznik dela je, ampak je tudi praznik, ko se lahko malo sprostimo, pa damo malo skrbi na stran. Jaz mislim, da kar moramo biti še zmeri optimistični, no, nekako se truditi, da bo enkrat še svetla prihodnost tudi za nas mlade, tako da bojš tako, kakor pa, da smo pesimistični, no. V Posavju ni nekih množičnih delavskih problemov, saj so usodne tranzicijske zgodbe zaključene in se število zaposlenih spet počasi povečuje, ne raste pa članstvo v sindikatu. Ne morem reči, da članstvo ravno upada, je pa res, da se niti ne povečuje, kaj bistveno. Ljudje pa v sindikatu še vedno vidijo neko zaledje, nek suport, ki jim ga nudimo tako pri informiranju kot pri ohranjanju nekaterih njihovih pravic, sej veliko krat ljudje sploh ne poznajo svojih pravic in to je tist, kar je včasih problematično. Sindikat je močnejši, če se za pravice delavcev mednarodno povezuje. Tako se je pred 10 leti začelo simbolično prvomajsko srečevanje slovenskega in hrvaškega sindikata na mejnem prehodu Obrežje s skupnim izpostavljanjem najbolj perečih ekonomskih ali občečloveških problemov. Letos je bil poudarek na migrantih in beguncih. Prva sindikalista Slovenije in Hrvaške Dušan Semolič in Mladen Novosel sta podpisala skupno izjavo, v kateri evropske in svetovne voditelje opozarjata, da so človekove in delavske pravice za vse ljudi tega planeta. Evropska unija ni svoj svet, ki sme ustrajati na nekih svojih pravilnih kljub humanitarni katastrofi na Bližnjem vzhodu. Politika velesil in sprenevedanje Evropa je povzročilo kaos in vojne ter v beg pognalo milijone ljudi. Lani je Evropa sprejela okoli 2 milijona beguncev, letos naj bi jih prišlo 1 milijon. Lani jih je na poti umrlo preko 3700. Oba sindikata sta zgrožena nad obsegom humanitarne krize, beguncem pa v duhu solidarnosti izrekata dobrodošlica. Vsak na tem svetu ima pravico, da išče priložnost za dostojno in varno življenje. Begunci ne smejo postati plen nekih kalkulacij javnih financ. Proti beguncem je tudi zelo krivično tistim, ki bežijo pred vojno, postavljati dodatne ovire, meje, zidove. Današnji begunci bodo svojim delom jutri pomembno prispevali gospodarstvu in družbi v državah, ki so jih sprejele. Predpogoj za to je kakovosten in učinkovit proces njihovega vključevanja v družbo, v izobraževanje, na trg dela. Vendar ne delo, da bodo izkoriščeni od raznih dobičkarjev, od delodajalcev, ki samo čakajo, kako bi s poceni delovno silo ustvarili profit, ampak da imajo ti ljudje enake pravice kot naši delavci, ker zaščito njihovih pravic ščitimo tudi pravice nas samih, naših delavcev. Odkar je Franc Krašovec aprila pred 6 leti prevzel Tončkov dom na Lisci in se 7-krat z ekipo pripravil na prvomajsko proslavo, tako klavrnega obiska kot letos še ni bilo. Seveda mu to ni vzelo volje, se sicer ta izletniška točka spet pridobiva na veljavi. Zadnje 2 leti veliko nam se vračajo stalni gostje, gostje z Hrvaške in okolice, tako da mi smo zadovoljni z obiskom, zgleda pa, da so tudi pač obiskovalci zadovoljni z našo ponudbo.
Franc Krašovec po izobrazbi ni gostinec ali kuhar, saj se je prej ukvarjal z gradbeno dejavnostjo, pa vendar njegova kuharija privablja obiskovalce. Jaz sem razvijal takšne okuse, ko smo jih pač kot otroci jedli in zgleda, da tudi drugi to obožujejo. Ker v naš meni v glavnem dodajamo domačo hrano iz okolice in to ocenijo. Občina Sevnica, ki je lani od planincev prejela v dar Tončkov dom, je že poskrbela za najbolj nujna popravila. V lanskem letu smo preuredili del sanitarij, v letošnjem letu še drug del, stopnišče in nekatera nevarna okna. Objekt je velik, potrebnih je še precej vlagan, kar občina brez tujih virov ne bo zmogla. Urediti treba še marsikaj, od še zgornjega dela sanitarije in tudi kaj obnova sob, zamenjava okn, vrat v zgornjem delu in tudi na konc koncu še malo in bo treba tudi streho urediti. Žal pa zaenkrat, če nimamo tujega vira, to je kakšen razpisni evropski vir, s katerim bi pospešili razvoj Lisce. Pripravljamo te programe, vendar žal zaenkrat, če ni rezultata, pričakujemo ga pa v prihodnjih letih. Objekt bi bil zaradi vsega tistega, kar ponuja okolica, primeren tudi za kakšen center šolskih in obšolskih dejavnosti, menijo na občini. Šole z največjo galerijo in najbolj pristnim odnosom otrok do umetnosti v Sloveniji je gotovo tista v Kostanjevici na Krki. Njihov otroški ekstempore že 27 let združuje mlade talente v skupnem ustvarjanju. Letošnje mojstrovine so na ogled v parku pri šoli. Vsakič rdečo nit ustvarjanja oziroma temo določi učiteljski zbor Kostanjeviške šole. Ideje jim ne zmanjka, skušajo pa biti aktualni. Nedvomno je najbolj aktualna 25-letnica samostojne Slovenije. Glede na to, da kot šola ne želimo biti politični, pa vendarle vemo, da je dobro, da bi Slovenci znali ceniti tisto, kar je najbolj prvinsko pri nas, pravi to, kar so imeli slovenski narodni junaki ali slovenski literarni junaki, in to smo želeli tudi upodobiti pri našem ekstemporu. Se pravi slovenske narodne junake ali pa slovenske literarne junake. Martin Krpan, Kralj Matjaž, Kekec in Mojca in še mnogi drugi pravlični junaki so se udobno namestili v parku pri šoli. Med njimi so bili komentarji udeleženi butalci, prav zaradi razprti, ki so se prikradli v svetniške klopi. Včasih smo vsi po svoje butalci, ampak jaz pravim, da so bili butalci zelo pametni. In če bi se znali včasih obračati tudi po njihovi pameti, bi lahko tudi srečno in dobro in veselo, predvsem zadovoljno živeli. Razstava, za katero je ustvarjalo 13 šol, je navdušila obiskovalce in stroko. Tema pa način izdelave pa sama postavitev je odlična. To pravi v prostoru, figure, izdelava. Mislim, da so skupinsko lepo delali, ne? In so potem naredili eno celoto in izžarevajo to, kar bi pravzaprav želeli imeti. Take ekipe pravzaprav vse posod. Ja, fajn bi bilo, da ostanejo tukaj, ker so res enkratni liki in da pač imajo tudi gostje, ki prihajajo v Kostanjevico, si možnost ogledati, ker mislim, da je vredno ogleda. Program proslave so šolarji oblikovali pod sloganom Dobra volja je najbolja na vsem širnem svetu tem in poželi čestitke številnih obiskovalcev. Dobra volja omogoča sodelovanje in doseganje rezultatov, je v nagovoru dejal podžupan. Mogoče malce dobre volje manjka tudi v sami Kostanjevici na Krki v zadnjih nekaj mesecih, ko nikakor ne moremo premakniti političnih zadev iz mrtve točke in zagnati nekako življenje občine v normalne tirnice. Mogoče bi tudi prisotnost svetnikov na današnji prireditvi imela kakšno dobro posledico, da bi se množili te dobre volje, ki so nam jo danes tukaj dali otroci s to krasno prireditvijo in še enkrat seveda potrdili, da v Kostanjevci kljub temu znamo poskrbeti za prijetne prireditve in pa da se znamo pozabavati in da neke dobre volje vendarle še imamo. Dobra volja poganja tisto, čemur politiki radi rečejo človeški potencial. Marsikdo se premalo zaveda, koliko tega prostovoljnega zanosa je še vedno v ljudeh. Ne nazadnje v kolektivu šole, ki je pripravil 27 otroški ekstempore. Želeli bi dobiti donatorja, ki bi odkupil te kvalitetne in umetniško vredne like, saj na šoli ni prostora za stalno postavitev.
Vse tri posavske občine so vključene v nacionalno združenje pohodništva in kolesarstva. So med 11 destinacijami v državi z organizirano ponudbo pohodništva. Že četrto leto Center za podjetništvo in turizem Krško prireja festival tematskih poti, ki se začne to soboto. Počitniški trend danes ni posedati ali poležavati v senci, ampak izkoristiti proste dni za gibanje. Od 7. maja do 25. junija se bo zvrstilo precej pohodov in drugih rekreativnih prireditev, ki vsako leto pritegnejo večje število sodelujočih. Letos na Posavski festival tematskih poti že čaka 40 belgijskih turistov. Tu so različne ture, poleg pohodniških seveda tudi kolesarske in pa letos celo vodne, ker imamo krasno reko Krko in imamo tudi nekaj vodnih tur. Moram reči, da rezultat vsega tega sodelovanja že v parih letih je to, da smo zelo povezali društva, ki organizirajo te pohode, torej različna društva, od vinogradniških, turističnih društev, prav tako posamezniki, ki se lotevajo tovrstnih turističnih produktov, kot je pohodništvo. In letos je, mislim, da preko 30 pohodov, ki se odvijajo v maju in juniju in zelo pestro ponudbo ima tako s kulinariko, z zabavnimi programi in pa seveda z čudovito naravo, ki jo imamo v Posavju. Takšne ture so plačljive, saj je namen pohodništvo organizirati kot turističen produkt. Kajti društva nekako so veliko naredila brezplačno, prostovoljno, veliko se potrudijo, da te pohode organizirajo, zato se nam zdi prav, da so tudi plačljivi. Cene so nekje do 10 evrov, nekateri imajo prostovoljne prispevke, so pa tudi takšni, kjer imate lahko malico sabo v nahrbtniku. Vse informacije in opisi poti skupaj s kotizacijo so na spletni strani Visit Krško. V primerjavi s tujino je v Sloveniji takšno izletništvo zelo poceni in udeležencem omogoči veliko doživeti. Gotovo bo tak tudi kulinarični pohod po Posavju, ki se bo pod vodstvom promotorke Hoje Pije Peršic začel v Krškem na ribniku Resa. Viteška ali slavnostna dvorana Brežiškega gradu je zaradi posebne ovalne stropne konstrukcije in poslikav edinstven vročni biser. Zdaj posebna razstava odkriva zgodbe iz fresk, podkrepljene z glasbo tistega časa. Od poletja naprej bo tudi invalidom omogočeno, da si ogledajo, saj bo grad dobil dvigalo. Viteška oziroma slavnostna dvorana je nastala po zaslugi Ignaca Marija Atemsa. Na pobudo Barbare Murovec, ki proučuje pomen družine Atems za Slovenijo, so v okviru Akademije znanosti in umetnosti raziskovalci različnih strok združili moči v odkrivanju zgodb na baročnih poslikavah v dvorani. Ker je na njih precej inštrumentov, so poiskali tudi note tistega obdobja. Začnemo najprej z predstavitvijo družine Atems, z delovanjem tega prvega Atemsa, ki je dal poslikati tudi to našo dvorano in pa seveda s tistim, kar se je on najbolj poistovetil z različnimi umetnostmi, ki nekako prikazujejo njegove delovanje, se pravi od arhitekture, kiparstva, potem tudi slikarstva in pa same prizora obilja, ki je na stropu dvorane. V vseh teh prizorih so tudi inštrumenti. V prvi sobi je to orgelski pozitiv, ki smo si ga sposodili iz Župnijske cerkve Ljubljana Fužine. Gre za dejansko zelo lep inštrument, ki smo ga tudi mi v našo konzervatorsko restauratorsko delavnico olepšali, ga osvežili, ker veliko dela je bilo s tem, ampak se splača, ker dejansko lahko tudi v živo pač predmet pokaže, ne, to glasbilo iz 18. stoletja. Ker so razstavljena glasbila nema, je bilo treba poiskati način, kako vsakemu obiskovalcu predstaviti glasbo tistega časa. In tukaj je bila ideja dveh oblikovalcev, Andreja Furlana in Žiga Okorna, da je to lahko tudi v bistvu tak intimen del, se pravi vsak obiskovalec dobi svoje slušalke, ki jih tudi potem vzame s seboj in potuje po razstavi, kjer jih ga čakajo majhni MP3, zraven je zapis, za kateri inštrument gre in potem lahko vsak posluša posnetek tega inštrumenta oziroma neko skladbo, kjer ta inštrument prevladuje.
Zanimiv je prizor v drugi sobi, vsebinsko odkrit po zaslugi umetnostnega zgodovinarja Stanka Kukoleta, gre za viteza Rinalda v začaranem gozdu iz Tasove pesnitve Osvobojeni Jeruzalem. To je zelo znana pesnitev iz tistega časa oziroma 16. stoletja, ki je bila tudi konec 17. in na začetku 18. stoletja izjemno popularna. In ta prizor, ne, v bistvu je pač na novo interpretiran, gre pa seveda za krščanskega viteza Rinalda, ki se mora upreti različnim skušnjavam, da lahko osvobodi Jeruzalem. In ena največjih skušnjav je tudi začaran gost, katerega vstopi, v kateremu iz drevesa prikazujejo lepotice z različnimi instrumenti. In spet je na voljo računalniški glasbeni zapis. Imamo pa tudi izjemno zanimiv predmet, ki smo ga pridobili iz Narodne univerzitetne knjižnice. Ga pa izpostavljam, ker gre za originalno objavo te Tasove zgodbe, ki jo je pa imel v svoji zbirki plemeniti Ludvig Gutmanstal, zelo pomemben za našo območje, za Radeče Sevnico v 19. stoletju. Gre za izjemnega gospodarstvenika, ki je utemeljil začetke sadjarstva kot panoge v Posavju in za velikega dobrotnika izpričujejo viri. V tem prostoru je osrednji glasbeni predmet lutnja, sposojena iz pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož, tam, kjer je tudi največja zbirka glasbil. In seveda še nekaj podatkov tako o samem Tasu, o tej zgodbi Rinaldi, tako da se lahko o tem podučite. Tretji prostor ponuja možnost zlaganja sestavljanke stropa in hkrati razkriva, da viteške dvorane ni poslikal le Karel Frančišek Remb. Gre pa za malo kasnejše delo, okoli 1720, in drugega avtorja, Johann Kaspar Waginger, ravno tako Atemsov, dvorni slikar bi lahko rekli, ki pa je na našem stopnišču podobil pet čutov. Tukaj je seveda spet izpostavljena glasba, ampak hkrati predstavljeni tudi ostali štirje čuti, kar je za nas izjemno dragoceno, ker želimo ta naš grad in te res izjemne poslikave čim bolj približati. Seveda s ciljem, da potem vsi grejo pogledati tudi to viteško slavnostno dvorano, da grejo na stopnišče, da vstopijo tudi v druge dele muzeja. Poleti se bo tja že možno zapeljati z dvigalom, saj bo končno tole postavljeno. V bistvu sam prostor je bil dvigalo namenjen že leta 1997 že urejen ta kanal oziroma ta jašek, ki sega od pritličja, takrat je sega od pritličja do tretjega nadstropja, do podstrehe. Sedaj je to poglobljeno tudi še v klet, kajti vinska klet je v bistvu tudi ena izmed naših velikih priložnosti. Dvigalo z montažo vred bo stalo dobrih 60 000 evrov, denar pa zagotavlja občina iz svojega proračuna. A veste, da je Brežiška knjižnica uvrščena na seznam najlepših knjižnic Evrope? Letos praznuje 70 let. Dan knjige so proslavili z odprtjem obnovljenega domoznanskega oddelka, ki se mu bodo zdaj bolj profesionalno posvetili, pravi direktorica. Temelje povojnega delovanja knjižnice je zastavila učiteljica Savica Zorko, ki je po zmožnostih tistega časa začela tudi z domoznanskim kotičkom. Na te priložnosti jubilejni znamki, kot vidite, je ta njen predalnik, kjer so izrezki iz časopisov tako o pomembnih brežičanih in slovencih in smo ga nekako enega poimenovala Brežiški Google in smo ta vzdevek kar privzeli. Zdaj, ko je občina financirala ureditev prostorov, bodo načrtno razvijali domoznansko dejavnost in digitalizirali zbrane rokopise. Oddelek so obogatili s pomembnim gradivom. Pomembne donacije pa sta v bistvu bibliofilska izdaja, če tako rečem, Vedut Brežiškega, Bizeljskega in Pišečkega gradu v darilu, ki nam ga bo darovala občina Brežice, in pa Pletešnikova kulturno društvo Pletešnikova domačija Pišece, originalna izvoda Pletešnikovega slovarja, kajti tudi Pletešnik je del naše domoznanske zbirke. Tako kot jezikoslovec Toporišič, ki mu knjižnica namenja posebno mesto, zadnje desetletje, ko so v novih prostorih, se je za več kot petkrat povečalo število raznih delavnic in drugih oblik knjižnične ter informacijske vzgoje. Tako da smo začetnih 216 izved prišli na 526 letošnjimi leti in z nekaj več kot 2000 obiskovalcev na 14000 obiskovalcev različnih oblik programov. Sodobna knjižnica služi vsem generacijam. Starejšim je kotiček za druženje, mladi, ki se sicer ne opisujejo kot člani, pa so njeni virtualni obiskovalci, je povedala direktorica. V Šentjanžu se veselijo nove telovadnice, saj je kulturna dvorana že kar premajhna za prireditve številnih društev.
To se je pokazalo na večeru, ki ga je pripravila mlada sekcija Mažoret, da bi s prostovoljnimi prispevki obogatila blagajno društva. Osnovna šola Šentjanž ima letos 121 šolarjev in če ne bo podmladka, bo ogrožena devetletka. Kljub majhnosti pa je poskrbljeno za različne interesne dejavnosti otrok, ki imajo svetu zgled v starših, kajti v Šentjanžu je vsak v kakšnem društvu. Društveno smo kar dobro podprti, kajti v krajevni skupnosti imamo 19 društv. Danes se predstavlja eno novo društvo, Mažoretno, so zelo kvalitetni, ko vidim za ovinkom, kaj delajo. Kraj potrebuje dobra društva, perspektivna taka, da se v kraju nekaj pozna, da se družimo in da kažemo na ven, da se vidi Šentjanž, Pušilc, Dolenjske. Telovadnica bo velika pridobitev za ves kraj, ne le za učence. Kajti rabili smo velik prostor, ki bi se nekaj dogajalo v njemu. Kajte naša krajevna skupnost ima svoje prostore manjše in ta prostor nam bo prišel zelo prav. Naša telovadnica lepo uspeva in predvidoma bo konec maja nekako po predvidevanjih za zaključeno. Mi bomo pa zelo veseli, če bo s 1. septembrom seliva in bomo lahko začeli pouk v telovadnici. Gradbena dela so ocenjena na 700 tisoč evrov, dodatnih 100 tisoč bo stala oprema. Devetošolci, ki je kot učenci ne bodo več mogli uživati, se nadejajo, da bo odprta za aktivnosti krajanov. Ja, upam, da bo, ne. Sej, to se treba pač zmeniti za ravnateljico in pač potem poteče stvar tako, kot se dogovorimo. Upam pa na to, no, da bo tudi popoldanske, da bojo aktivnosti noter in tako dalje. Ne. Ste športni v Šentjanžu? Ja, smo to, kakor je odzon, drugač pa dosežkov imajo tudi, no, kar se tiče punc, imajo kar dost dosežkov, drugač pa fanice smo bolj tako, no, bolj odzon, ne glih na tekmovanje, no. Da so dekleta bolj tekmovalna, kaže v novem mažoretnem društvu. Sara Sotler, ki se je kalila pri radeških mažoretah, je prevzela vodenje starostne skupine od 6 do 10 let. Dekleta beležijo že prve uspehe. Je delo z njimi lažje ali težje kot z večjimi? Lažje, ker bolj ubogajo, bolj so navajene tete učiteljske vzgoje kot večje punce, ko so v puberteti. Takrat je najtežje. Delovanje Mažoret finančno omogočajo starši, bi se pa dekleta zelo razveselila kakšnih donatorjev. Lani smo tekmovali na tekmovanju v Mariboru z osnovnimi koraki, dosegli smo 8 srebrnih in eno zlato priznanje, naslednji vikend pa imamo v Novem mestu državno tekmovanje, pa s celo skupino tekmujemo. Ste si zamišljali dobiti toliko priznanj ali je bilo to presenečenje? Bolj tak presenečenje, pa tudi smo se malo domišljali. Veselje pa je, ne? Ja, je. Rada hodiš na vaje? Ja, fest. Vadba dobro vpliva na držo in gibčnost, pravijo deklice, ki palice in pompone vihtijo vsak dan. Pa se ti je že kakšna nesreča pripetila ali še ne do zdaj? Ja, lani sem dobila uček palca, pet je bolel. Ampak ni pa tako bolelo, da bi odnehala? Ne, moraš se fejst truditi, da dosežeš vse. Takšno voljo so z veseljem podprli gostje večera, ki so popestrili njihovo predstavitev. Med njimi glasbeniki iz Dolenjske, vokalna skupina Fortuna, mlade žurerke in sevniške mažorete. Prireditev je povezovala ljudi in predsednik krajevne skupnosti si želi, da bi to veljalo tudi, ko glasba utihne. Najbolj se želimo složnosti med krajani, kajti začeli smo asfaltirati vse krajevne dovoze do vsake hiše, ampak to so pričakovanja mogoče malo previsoka pri nekaterih, ampak mislim, da se bo to vse uredilo. Manjka nam še 7 km cest samo, pa bodo vsi krajani imeli do svojih hiš, tako da malo strpnosti, pa mislim, da bomo vsi dobili in potem bo treba pa že obnavljati, ampak mislim, da kot krajevna skupnost Šentjanž zelo dobro skrbi za krajane in za vse občane, ki prihajajo v naš kraj, kulturno, kakor tudi povezovalno s cestami. Spoštovane gledalke in gledalci, toliko v tokratnem posavskem obzorniku. Vidimo se znova čez 14 dni. Vse lepo in srečno!